Mokrišča so ekosistemi, v katere smo ljudje v preteklosti najbolj grobo posegali. Stoletja smo se trudili, da bi vodo na mokriščih ukrotili in zemljišča podredili svoji rabi. V Sloveniji je bilo tako v zadnjih 200 letih uničenih več kot 100 tisoč hektarjev mokrišč, večina v zadnjih 40 letih. Danes vemo, da so mokrišča nenadomestljiv prostor za zadrževanje poplavnih voda. So naravni rezervoar, iz katerega voda počasi odteka, se čisti in pronica v podtalje. Tako se obnavljajo zaloge podtalnice, naše pitne vode. Brez nje tudi za ljudi ni ne obstoja, ne blaginje. Zato potekajo številna prizadevanja za ohranitev mokrišč. Mnoge države so se že leta 1971 pridružile Ramsarski konvenciji. Ta jih zavezuje predvsem k ohranjanju mokrišč, pomembnih za varstvo ptic. V Sloveniji imamo tri ramsarska mokrišča svetovnega pomena. Sečoveljske soline, Škocjanske jame in Cerkniško jezero. Številna mokrišča pa so vključena v zavarovana območja, v omrežje Natura 2000 ali pa so razglašena za naravne vrednote. Kljub zakonom o varstvu se stanje mokrišč še naprej slabša. Marsikje jih še vedno izsušujejo, zasipavajo z gradbenim materialom in onesnažujejo z odpadki, tudi nevarnimi. Taki posegi nepovratno spreminjajo delovanje mokrišč, tudi če se odvijajo na majhnih površinah. Na močvirnem travniku, v katerega urežemo izsuševalni kanal, se namočenost tal popolnoma spremeni. Tla se presušijo, funkcija zadrževanja vode ugasne. Spremenijo se tudi življenjske razmere za živalske in rastlinske vrste, ki so posebej prilagojene življenju na mokriščih. Med vrstami, ki jo je uničevanje mokrišč pri nas najbolj prizadelo, je močvirska sklednica, naša edina domorodna želva. V preteklosti je bila zelo pogosta na Ljubljanskem barju in v Beli krajini, vendar ji je do danes ostalo le malo primernih življenjskih prostorov. Kosec je le ena izmed številnih vrst, ki so se na različne načine prilagodile življenju na razmočenih in poplavljenih tleh. Se bomo življenju z mokrišči znali prilagoditi tudi ljudje? Pomembna so za naš obstoj, saj varujejo vodne vire, a le če jih bomo mi ohranjali.